to our nature. Man must explore. And this is exploration at its greatest. Lep pozdrav sem. Upamo, da vam se dela. Mislim, da ja. Lep pozdrav sem. Tukaj Siniša Kovač. Danes smo skupaj za kolegom Marko Tom Ostankom predstavili EDR, threat hunting, oziroma našo sandblast rešitev. Preden nego začnemo, bi mogoče povedal par besed oseb. Po meni na IT trgu delujem več kot 15 let. Pa nekako sem v bistvu dal cel cikl IT-a čez, gremo reči, delal sem za distribucijo, ki sem imel čas delati za zelo veliko število vendorjev, delal sem za integracijo, ker tudi sem delal z večjim število vendorjev, kako jih implementirati, kako sodelovati med sebojno z njimi in sedaj v bistvu delam tudi za proizvajalca, tako da sem v bistvu vse člene verige dal čez. Ko sem pripravljal včeraj prezentacijo, ena od zadev, ki je vplivala v katero stran it, je bil v bistvu najava na 24 ur risk konference. In zanimljivo, v sami najavi so poudarili neke trende, neke incidente, ki se dogajajo v Sloveniji in ki so prisotni v Sloveniji, tako da sem se tudi sam odločil narediti majčkim povzetek dogajanja v Sloveniji v nekaj zadnjih let. Deloma sem uporabil podatke, ki jih pripravi naš Checkpoint Research team, deloma pa podatke, ki so v bistvu dostopni javno preko SICERN-a. Pa če mačkem pogledamo podatke SICERN-a, vidimo, da število incidentov v bistvu z letmi se povečuje. Osebno pa mislim, da so to samo prijavljeni incidenti, da je veliko incidentov, kateri niso bili prijavljeni na CERN-u, tako da je številka zelo večja. Zakaj to menim? Zato, ker smo velikokrat s kolegama in z integratorji povarjeni na reševanje določenih situacij, določenih incidentov in vidimo, da pač podjetje rešujejo te incidente sama, brez da prijavijo. Žal, v slovenski zakonodaji ni točno določeno, da je potrebno incidente tudi prijaviti. Upam, da se to v neki bližnji prihodnosti spremeni. Kot je pa tukaj vidno, številka incidentov raste, prijavljena, ne glede na to, da je še večji broj, ki so neprijavljeni. Tukaj sem se malo usmeril v eno zadevo in to je v ransomware, da vidimo, na mačkem pogledamo, kaj v bistvu pomeni ena zlonamerna koda, katera povzroči ekripcijo podatkov. Tukaj so podatki za Slovenijo, kakšna je bila poslovna škoda, kakšna je bilo pač plačilo, to so vsi podatki, ki so v biti uporabniki podelili z CERN-om. Osebno sem bil tudi vključen pri par podjetjih, ki so se podjetja v biti, preden sta kupila našo rešitev, odločila plačati v bistvu za ključek, in so bile cene med 20 do 50 tisoč evrov, kar nikakor ni malo in zelo vpliva v bistvu in bi moralo vplivati na odločitev podjetja, koliko investirati v IT in v katere rešitve investirati. Tukaj sem malo zbral še določene druge podatke iz CERT-a. Ni v bistvu samo ransomware oziroma zlonamerna koda, ki nam preuzame in ekriptira podatke, ampak vektorski napadi, ki prihajajo, so čez različne načine. Večinoma je to neki socialni mediji, je to pošta, je to v bistvu neki dodatni virusi, ključki, prenosni mediji, veliko v bistvu vektorov napada, ki do sedaj niso bili prisotni v naših organizacijah. Če pogledamo naprej, za mene je zanimljiv
v bistvu napad, ki se je zgodil na javni zavod lekarne Ljubljana, ki po mom mnenju je bi to en od prvih napadov, katerega smo v Sloveniji občutili mi uporabniki. Mislim, lih takrat imel eno zadevo z mlajšim sinom in v bistvu takrat dojameš, kaj pomeni, da ne moreš priti do določenih zdravil. In kaj pomeni, ko podjetje v bistvu javno prizna, da je naredilo 2,4 milijone evrov izgube iz poslovanja. Tukaj predvidevam, da ni še stroškov, koliko je podjetje moralo biti potrošiti časa, denarja, da je usposobilo obstoječi sistem, glede da so sistem dvigovali iz varnostnih kopij. Če pa mačkem pogledamo, ne, na splošno vektorske napade v Sloveniji ogromno na delovne postaje. Remote, deskov protokol, izkoriščevanje tega protokola in pridobitev lastništva na delovno postajo. Tudi zanimivo je, da se vrste žrtev, katere so, so v bistvu poslovni uporabniki, ne toliko kot domači uporabniki. Pa v bistvu, če pogledamo naprej dejstva, vidimo, kakšne so bili zneski plačani in koliko to posamezno podjetje v bistvu stane. Naš research, iz našega research tima smo potegli podatke, kateri napadi so bili v Sloveniji v zadnjih 6 mesecev. Vidimo, da je zelo prisoten kriptomining, v bistvu napade na bankerski sektor, kraja credentialov in tako naprej. Sem pa v bistvu veliko krat, ko govorim z strankami, z partnerami, predvsem strankami, no, dojemljivost je, da je Slovenija majhen trg, majhna država in da nobenega ne zanima. Ampak, če pogledamo mačkem usporedbo z kaj se dogaja globalno, vse neke velike razlike ni. Zakaj pa ni? Zato, ker napadi v IT-u niso vsi ciljno usmerjeni na določeno poslovno okolje, na določeno poslovno organizacijo, ampak so splošni in v prvi fazi napada enostavno napadalec dela neko analizo. Ko mi glede na analize, se odloča, kateri podjetja so potem v bistvu dela en pipeline, po domače rečeno, katera podjetja se izplača investirati več časa in usmeriti svoj napad v to podjetje. Tukaj se mačkem razdelal, kako je pa to globalno bilo oziroma globalno po regijah. In vidimo, da so v bistvu, da ni nezga večjega nihanja od trendov. Znači, svi virusi, ki so, svi napadi, svi malveri, nekako skupaj grejo istočasno v plus minus par procentov na vseh regijah, kar pomeni, da resnično so cyber nataki postali cyber globalna pretnja. Če gremo še mačke naprej. Kaj to pomeni? To pomeni, da nam se dviguje število vektorov napada na podjetje. Posledično, to za podjetje pomeni, da se ti vektori napada povečujejo. Povečujejo se tudi security tehnologije, katere podjetja morajo obvladovati, da bi uspeli določene napade preprečiti. S tem drugim besedam povečuje nam se neka kompleksnost okolja, v katerem danes delujejo naše podjetja, naše stranke. Vse to skupaj, če samo dodamo te vektorske napade, koliko nam se povečujejo s časoma, a vsi vemo, da kako se security rešitve poboljšujejo se tudi napadi in vsakič imamo več, postane nam to kompletnost vse večja. Kaj pomeni, da v nekih 3 let v bistvu podupliramo vse. In to je glaven problem seveda v podjetjih, ker ni sam Albert Einstein ne bi mogel slediti te kompleksnosti. Še ena velika zadeva, ki se je v bistvu zgodila, je bil COVID pandemija, ki v bistvu je danes postala neki new normal. Jaz v bistvu imam ženo, ki dela v eni banki in se spomnim leto popol nazaj,
je uporabljala remote dostop za občasno. In postopek dostopa do resursov znotraj podjetja je bil strahotno kompleksen. Danes, ko v bistvu 70%, 80%, 90% uporabnikov v podjetjih dela od doma, je prišlo do tega, da ta postopek mora biti hiter in enostavnik za uporabnika. Kaj se že še zgodilo? Če pogledamo, da danes je zahteva, da vsi uporabniki lahko delajo doma in vsi uporabniki morajo imeti dostop do vseh resursov, kot se nahajajo v znotraj podjetja. Kaj posledično to potegne za seboj, je to, da sam IT, bomo rekel, oddelki so morali zelo, zelo, zelo v kratkem času spremeniti svojo infrastrukturo. Obstoječe checkpoint stranke sta povečali broj istočasnih uporabnikov, izrazito velik nakup licenc za VPN, za security. Kaj se je zgodilo? Veliki delež uporabnikov do sedaj niti ni delal doma. In se številne tiketov, kateri so sedaj obravnavajo IT oddelci, zelo večje, kot je kadarkoli bilo. Druga zadeva pa je, ko je podjetje obvladovalo 10% svojih zaposlenih za remote delo, to ni bilo problem obvladovati. Sedaj, ko imamo 90% od 100% oddaljenih delavcev, je podjetju zelo težko obvladovati večjo število security vendorov, ki jih imajo na določenim v remote lokaciji, delovni postaji, kakorkoli. Tako da, checkpoint v bistvu pri vseh svojih rešitev meni, da se ne sme priti do zero pacienta, oziroma želi in strategija mu je prevent v vsakem primeru. Druga stvar je, da se detektira napad čim prej je to možno, in ta tretja, da se pač naredi ustrezen odgovor. Današnji izziv endpointov, kot smo rekli, je, da pride do večjega potreba po increase security v oddaljenih lokacijah. Napadi so postali veliko bolj sofisticirani. Zakaj se nam te stvari dogajajo? Zato, ker napadi niso več napadi, ko so bili prej, ampak so veliko bolj sofisticirani. Remedijacija teh napadov ne gre. In še tretja zadeva, ki je pa zelo pomembna, podjetja danes ni dovolj samo zaznati napad. Potrebno je narediti tudi ustrezno forenziko napada. Kako je prišel, kam je prišel, zakaj, kaj je naredil in tako naprej in tako naprej. Veliko več od teh bo povedal kolega Marko v svom delu predstavitve. Tako da nam se lahko rečemo, da nam se neki threat landscape v bistvu spremenil, ki imamo normalno neki human factor, ki imamo uporabnike, ki se sedaj po tem novim delajo doma, ki imajo dostop do vseh resursov znotraj podjetja, pričem ne veš, če uporabljajo svojo opremo, dajo v uporabo tudi drugim članom družine, ki počnejo stvari nenazorovano po internetu. Imamo potem napade, ki so postali veliko bolj ciljeni, sofisticirani. In normalno imamo ljudi, napadalce, ki so v bistvu postali zelo motivirani. Vse današnja motivacija hekera ni, kot je bila dosedaj v dokazovanju, jaz sem pa najboljši, ampak enostavno v denarju, ki ga pridobijajo. Tako da z tega pogleda se je zelo veliko spremenilo. Zato je potrebno v bistvu security iz njega perimetra za centralne lokacije predstaviti v bistvu na določen endpoint. Pardon. Tako da se prepreči na endpointih, da ko pride podjetje, ko pride napad v podjetje, da se čim prej prepreči lateralni movement znotraj podjetja. Na vseh teh napadih, ki sem jih prej povedal, znači je bila okužba došla v podjetje ali preko USB ključka
ali preko maila na računalnik, z računalnika, potem do drugega računalnika, dokler niso napadalec prišel do servera in potem v času pridobitve servera v bistvu zaklenitev in enkripcija vseh podatkov. In to je tipičen napad, ki se dogaja znotraj podjetja. Od sedaj naprej bo pa kolega Marko povedal bolj tehnične zadeve, tudi tudi prikazal en tehnični primer, kako mi delamo EDR. Marko? Hvala, Siniša. Čujemo? Ja. Ja. Hvala, Siniša, za ta uvod in predstavitev današnjih težav na tržišču. Predvsem bom v nadaljevanju predstavil našo rešitev imenovano Sandblast Agent. Gre za EDR rešitev, ki ponuja veliko več kot ostali trenutno na tržišču. Celotno prezentacijo bom razdelil v tri segmente. V prvem delu se bomo pogovarjali o sistemih za zaščito, to pomeni napredni sistemi za zaščito pred zlonamerno programsko kodo. V drugem delu prezentacije bom omenil naš EDR threat hunting platformo, kako dejansko s pomočjo forensic reporta odkrivamo, kaj se je dogajalo med samim napadom. Na koncu bomo si pa še pogledali, kaj dejansko checkpoint konzola, checkpoint produkt ponuja poleg endpoint rešitve. Naj omenim, da trenutno imamo več kot 5000 zadovoljnih strank na tržišču. Mesečno odkrijemo več kot 100,000 nekih zlonamernih aktivnosti, ne, to meni endpointi to odkrijejo, ne, z mehanizmi in tukaj je od tega je 12,000 okuženih strani, bodi so to phishing strani, 4,000 je okuženih datotek, ki so bile dansko detektirane preko našega threat emulation centra, threat clouda. Dejansko število nameščenih klientov se vsak dan povečuje in moram priznati, da smo zelo, zelo zadovoljni. Tudi feedback strank je zelo, zelo pozitiven. V prvem delu, kot sem že povedal, bomo pogledali, kateri so dejansko mehanizmi, ki dejansko detektirajo, preprečijo napad na delovno postajo. Sisteme bom nekako razdelil v tri dele. V prvem delu imamo sisteme, ki zmanjšujejo dejansko površino napada. Dejansko tukaj govorimo o požarni pregradi za končne točke, govorimo o compliance bladu, govorimo na vse zadnje o VPN funkcionalnosti, ki je dan danes zelo, zelo priljubljena zaradi trenutnih razmer. Govorimo o web zaščiti, tukaj je URL filtering, kar je zelo pomembno dejansko, da lahko tako doma kot v službi uporabljamo isti nivo URL filtering zaščite. Naslednji nivo zaščite je ta, ki dejansko poskrbi za napredne zaščito pred naprednimi virusi. Tukaj govorimo o zero-day zaščiti, next generation antivirusu, anti-malware, zero phishing komponenti in zadnji sklop zaščit dejansko pomaga proti behavior. Dejansko tukaj govorimo o zaščiti obnašanja na sami delovni postaji. Tukaj so komponente, kot so anti-ransomware, anti-bot komponenta, behavior guard in na vse zadnje komplet sistem EDR pa analitike na delovni postaji. Sandblast agent ponuja več kot 60 različnih sistemov, algoritmov za detekcijo malvera na delovni postaji. To je dejansko komponenta, ki laufa na delovni postaji.
Poleg tega je komponenta Semblast agenta vedno povezana v naš Threat Cloud. Threat Cloud je naše centralno stičišče vseh senzorjev, ki jih imamo v svetu. To pomeni, vsaka požarna pregrada proizvajalca checkpoint, vsak endpoint Semblast agent dejansko je naš senzor. In če pride do napada v Združenih državah ali kjerkoli v svetu, dejansko ta informacija pride do Threat Clouda in ta informacija je na razpolago vsem, ki imajo nameščenega našega agenta. Na kratko bi sam predstavil nekaj od komponent zaščite, preden pridemo na Threat Hunting pa EDR tematiko. Prva komponenta je threat emulation pa threat extraction. Naj povem, da threat extraction je ena taka zelo priljubljena komponenta. Siniša je omenil, da filozofija checkpointa je dejansko zaščita. Ne želimo imeti prvega dejansko okuženega v mreži. Če ostali dejansko vendori spustijo dejansko to prvo datoteko, to okuženo datoteko v vašo mrežje in čez nekaj časa dejansko vendor naredi podpis in dejansko pošlje ta podpis na endpointe, checkpoint je tu ubral drugačno pot in zaradi tega imamo threat extraction komponento, ki dejansko prepreči, da bi se okužili pri prenosu datoteke iz spleta oziroma pri prenosu preko maila. Kaj naredi threat extraction? Enostavno prečisti vse aktivne komponente oziroma pretvori original dokument v PDF. In original pošlje v emulacijo. Če je dejansko dokument brez škodljive kode, bo nam ta checkpoint Semblast plugin v browseru ponudil original, to pomeni, da bo lahko uporabnik editiral original dokument. Samo v primeru, če bo sandbox povedal, da dejansko dokument čist, ni okužen in tako dalje. Naslednja zelo pomembna komponenta je behavior guard. Dejansko tukaj imamo veliko, veliko funkcionalnosti, ki so povezane z samim obnašanjem delovne postaje. Za primer vzamemo recimo izsiljevalski virus, kateri začne šifrirati po delovni postaji. Behavior guard pač ugotovi obnašanje ransomwarea, zaustavi proces, in kar je tukaj zelo pomembno, naredi rollback že šifriranih podatkov. Tukaj je ena od pomembnih komponent, da dobimo podatke v prvotno obliko. To pomeni, uporabnik ni izgubil ničesar. Pri samem napadu smo dejansko ustavili šifriranje, naredili rollback podatkov in naredili forenzično analizo samega napada. Ena zelo enostavna in pomembna komponenta, po mojem mnenju, je tudi zero phishing, to pomeni komponenta, ki prepreči napake uporabnika. Vedno poslušamo, da dejansko človek najšibkejši člen verige in ta enostavna komponenta dejansko prepreči, da bi uporabnik svoje poverilnice dal na napačno spletno stran, na neko phishing stran in klient dejansko pri prvem obisku neke spletne strani preverja določene parametre. Za primer imamo tukaj stran, ki je dejansko podobna Office 365 prijavni strani, kjer dejansko vidimo, da imamo podobno z vizualno podobo, pa reputacija te domene je na slabem glasu. Tako da dejansko trigger je, da blokiramo dostop do te phishing strani. Naj omenim še zadnjo tako zanimivo komponento. Ta dejansko prepreči uporabo domenskih poverilnic za javne strani. Recimo, da vaš administrator ne želi, da bi uporabljali domensko geslo za Facebook pa Gmail,
enostavno preko politike povemo, da na vse sem plast agente dejansko forsiramo uporabniku, da ne uporablja domenskega gesla za javne spletne strani. In to je le ena od komponent SEMBLAST agenta. V nadaljevanju bi pogledali drugo tematiko in ta dejansko, kaj se zgodi po napadu. Dejansko pogledali bomo sanacijo po napadu, pogledali bomo to avtomatsko kreiranje forenzičnega reporta, EDR, threat hunting konzolo in tako naprej. Pred tem pa je pomembno se malo pogovoriti dejansko, ko pride do napada, kaj se dejansko vprašamo. Ne? Verjetno, ali je gre za pravi napad, ali je tu nek lažna pozitivna novica, da nas nekdo napada, ali dejansko napad se res dogaja. Zelo pomembno je, kakšen vpliv ima ta napad na poslovanje podjetja. Kako za vraga je ta malver prišel v podjetje, ali preko maila, ali preko browserja? Kako naj počistimo sledi tega malverja na delovni postaji? In zelo pomembno, ne, kaj ta malver sploh je, kako se širi po mreži, ali je še ta malver, ki je prisoten v omrežju in na katerih delovnih postajah. To so vse informacije, ki bi jih radi vedeli čim prej po napadu. In da bi govorili na vsa ta vprašanja, dejansko smo pripravili forenzičen report. Forenzičen report, ki nam pove dejansko status malvera. Tu vidimo dejansko primer za malver, ki se kliče Maze. Ne? On je status je clean, dejansko je SEMBLAST agent počistil dogajanje tega te škodljive kode. In vidimo nek ranking tega virusa na delovni postaji. Vidimo, kateri so neki elementi napada, recimo, da je šlo za nek remote dostop na delovno postajo, sprožil se je en proces. Kateri so bili dejansko komponente napada, gre da neki bot aktivnost, ransomware aktivnost trojanca. Kakšen je bil vpliv na podjetje dejansko? 92 datotek je bilo dejansko šifriranih, kako se je dejansko mašina okužila in kaj smo naredili po okužbi. Ne? Dejansko, kaj smo, koliko procesov smo zaustavili, koliko datotek smo dali v karanteno, ali smo naredili rollback, koliko teh podatkov je prišlo v prvotno stanje in tako dalje. Vse to skupaj pokažemo preko mitre matrike, dejansko za vsa ta napad pogledamo, kere tehnike so bile uporabljene med samim napadom. Lahko pogledamo drevesno strukturo napada in vse zadnje lahko pogledamo, iz kje izhaja malver, kam so se seje vzpostavile med samim napadom in tako dalje. Če smo prej dejansko te podatke zbirali na vsaki delovni postaji in te podatke smo uporabili za forenzičen report, te podatke sedaj želimo imeti v centralni bazi in te podatke želimo imeti v indeksirani bazi. Želimo imeti orodje, ki bo zmožno iskati po centralnem nekem skladišču v neki indeksirani obliki. In zaradi tega imamo threat hunting konzolo, ki jo bi zdaj predstavil. Na sekundo. Siniša, prosim, sam potrdi, da vidiš moj browser. To je naša threat hunting konzola. Tukaj vidimo, da imamo 12 delovnih postaj, 12 Windows mašin, nobenega Linuxa. Tle bi sem želel podariti, da podpiramo različne operacijske sisteme. Poleg Windowsa, Linux, macOS podpiramo kontejnerje.
Tukaj vidimo, da imamo zbranih 334 milijonov nekih surovih dogodkov, od tega je bilo 131 povezanih z branjem pisanjem datotek, skoraj milijon nekih procesov, 10 milijonov nekih dogodkov na mreži, 168 milijonov sprememb registra in tako dalje. In tukaj vidimo, da imamo že predefinirane filtre, skoraj 33 zaznanih datotek za škodljivo kodo, 64 dejansko nekih dogajanj na mreži, ki so bile povezane z dostopom do nekih phishing strani in tako dalje. In če kliknemo dejansko na to povezavo, se nam avtomatsko naredi filter, ki nam pove, ne, da želimo preveriti vse datoteke, kjer je klasifikacija ena od sledečih. To pomeni, če ima je malware, če je spam ali kriptominer. In dejansko ta nam filter lepo pokaže, katere mašine so dejansko okužene z naslednjimi škodljivimi datotekami. Tukaj vidimo še detalje za vsako datoteko, file classification, to je za malware, tip malvera, ne, to je nek trojanc, downloader za trojance, tip družina, ne, donov, in tle recimo tehnika, ki je dejansko po mitre matriki uporabljena. Lahko pa uporabimo drugačen pogled, lahko gremo pa iz mitre matrike, dejansko tukaj imamo mitre matriko z vsemi tehnikami, čez vse naše dogodke. To pomeni, zdaj imamo trenutno matriko, ki pokaže za vse delovne postaje v naši mreži, konkretno za recimo za začetni dostop, kliknemo ta tehniko Drive by Compromise, številka tehnike in dejansko tale filter, ki je že predefiniran za to tehniko napada in dejansko tale filter uporabimo in dobimo prikaz za konkretno ta tip napada. Na zadnjem delu bi se nekako bi povzel vse skupaj, kjer bi pogledali dejansko, kjer so vse še ostale funkcionalnosti checkpoint sem blast agenta. Tukaj imamo access control, meni požarno pregrado, compliance za končne točke, sandboxing sem že omenil, web zaščita, tukaj imamo zero phishing, URL filtering, VPN sem že omenil, Next Generation Antivirus, EDR z forenzičnim reportom Threat Huntingom, dejansko v licenci za SandBlast agenta dobite že EDR Threat Hunting konzolo v cloudu vključeno v ceno. Data protection, morda zanimivo, šifriranje diska zunanjih medijev, port protection, dejansko lahko omogočite dostop samo določenih USB ključkov do vaše delovne postaje. In vse to skupaj tvori neko zaključeno celoto, tako ni potrebe po različnih komponentah, dejansko vse komponente so preko iste management konzole upravljanje in dejansko tukaj je neka prednost pred ostalimi. Na zadnji bi se dodal, da endpoint dejansko le ena od komponent Infinity arhitekture, tukaj imamo še sistem za IoT naprave, za mobilne naprave, cloud security in kar je tukaj pomembno, da je vse dejansko upravljeno iz Infinity portala, to pomeni preko iste konzole. Iz moje strani je to vse. Če so kako vprašanje, lahko se daj ali pa po mailu, telefonu, kakorkoli. Hvala za vašo pozornost in se vidimo naslednje leto.